Ne, to ne drži. Maribor ste lahko že večkrat slišali, tudi strani predsednika vlade je drugo največje mesto v Sloveniji in tudi na Ministrstvu za infrastrukturo in na direkciji Republike Slovenije za infrastrukturo se to zavedamo. Seveda je pa res, da ko delaš te nekoliko večje infrastrukturne objekte ali pa projekte, je na poti do cilja lahko, bom rekla, mogoče nekaj več ovir kot pri kakšnih manjših. Tako je mogoče konkretno projekt Ledina, kjer je ocenjena vrednost danes, mislim, da trikrat večja, kot je bila prvotno. Se pravi, imamo nekaj izzivov, da te stvari zapremo, ampak kakorkoli v naslednjem letu, mislim, da konec leta bi naj šli tudi v razpis za izbiro izvajalca. Je pa z mano vodja sektorja ali pa tudi direktor direkcije, mogoče še za kaj več, bom rekla, podatkov. Tudi zahodna obvoznica je vključena v proračune za leto 2023 in 2024. Iščemo možnost, da bi stvari v letu 2024 še nekoliko pohitrili, tako da bi se konec teh treh odsekov, ki so zdaj predvideni, zaključil namesto leta 2026 v letu 2025. Jaz ne vem, če je že izbran. Ne, jaz ne vem, če je že izbran, ampak tako kot postopki tečejo, za vse enako je. In ne vem, kdaj smo ta most dobili, bom rekla, nazaj v last Republike Slovenije, ampak se zavedamo situacije in se tudi s tem izzivom, bom rekla, kaj ne rečem, spopadamo. Nismo pa še tako daleč, da vam danes povem, kdaj bomo začeli. Se pa zavedamo, da je situacija na mostu slaba.